morjem. Bobe, što robiš? To jebe mi je drago po nekod po nižinah magla. Vreme po Sloveniji ob 22. Ljubljana oblačno, 11 stopinj Celzija, zračni pritisk 1019 milibarov, rahlo raste. Letališče. BP, če to Brindisi, fok na nas, kako gre. Na sekundo, Srbije odkrtje 7, Maribor Sivnica oblačno 12, pihar južni veter 4 metre na sekundo, zračni pritisk 1017 milibarov, rahlo raste.